Intimno, ekskluzivno. Požar report. Ne pozabite, kjer je Bojan, je tudi požar. Spoštovani gledalke in gledalci, dobro večer. Sem Bojan Požar, vi pa gledate oddajo Požar report. Najbolj kredibilno pogovorno oddajo na slovenski televizijah. Danes je z nami Mojca Kleva Kekuš, evropska poslanka na listi socialnih demokratov. Sem pravilno izgovoril, Kekuš. Kekuš, ja. Zdaj, ampak, ko si odhajala, Mojca, ne, ko si odhajala v Evropski parlament, ko si kandidirala, si imela samo en priimek, ne? Tako je. Ko sem kandidirala za Evropski parlament, sem imela pač dolgoletnega partnerja, sva skupaj več kot 10 let, no. To ni šlo za zavajanje volivcev, ne? Ne. Sva se šele lani odločila, da skleneva zakonsko zvezo. In koliko jaz vem, on tudi živi in dela v Bruslju, tako kot ti, ne? Ja, on je bil v bistvu v Bruslju zaposlen v Evropskem parlamentu, on se v bistvu ukvarja z organiziranjem dogodkov. Še preden sem jaz prišla v Bruselj, še preden sem jaz postala evropska poslanka. Mislim, organiziranje dogodkov za koga? Za Evropski parlament. Aha, zato on je prav tako zaposlen, mislim, v službi Evropskega parlamenta. Ja. Evropske unije, ne? Če temu tako rečem. Tako. Kaj, institut, mislim, je bil to razlog, da si se odločila za kandidaturo? Da greš ne, k njemu, ali kako? Ne. Pravno takrat, ko sem jaz kandidirala, je on dobil službo. No? Tako da zveze so se postavile na mesto in sva potem skupaj v bistvu šla v Bruselj. Ker jaz sem preden sem postala evropska poslanka, 2 leti predtem, sem opravljala mesto neke vrste diplomatsko delovno mesto v Bruslju. Predstavljala sem državni zbor v Bruslju, tako da sem živela v Bruslju že 2 leti. Tudi potem, ko nisem bila izvoljena, sem dobila v bistvu to imenovanje, še preden sem šla na listo. Ampak ti si potem poslala poslanka, ne? Ti si nekaj vrst nadomestna poslanka, je tako, ja, ne? Ja. Potem, ko je pač se mogel funkcijo odpovedati Zoran Tale, ne? Tako. No, zdaj, okoli tega te bom še nekaj vprašal, ampak vsem, glej, tvoj kolega Ivo Vajdl, ne? Evropski poslanec na listi stranke Zares, ne? On mi je pred časom rekel, da je biti evropski poslanec, da je to sanski poklic, ne? Pa on ni imel slabih poklicov, bil je resna novinar, ne, ampak bil je potem tudi diplomat, veliko je potoval in tako da ni mu šlo slabo v življenju, bi človek rekel, ne. A je to res potem sanski poklic? Da, jaz priznam, da nimam še toliko delovnih izkušenj, da bi lahko nekaj prav primerjala, ampak meni je zelo všeč. Jaz priznam, da že ko sem študirala, že na fakulteti, sem vedno govorila, da bom evropska poslanka in moji sošolke in sošolci, ki so zdaj večinoma vsi novinarji, se še sedaj spominjajo, da vedno reče, ja, pa se ti si govorila že takrat, da boš poslanka, ne. Se ko, ja, ampak nisem pa mislila, da se mi bo tako hitro zgodilo. Jaz mislila, da bo to, ko si malo starejši, ker politiki so vsi res malo starejša generacija in nisem pričakovala, da se bo vse to zgodilo z Zoranom Talerjem in kar naenkrat. Že pošlo gore, ne? Ja, kar naenkrat postaneš. Razumem, nekdo si pa želi biti pilot, pa to, ne? Ti pa si želi biti evropska poslanka, ne? Ja. Ne tako. Kaj je tisto, kaj te je tako privlačilo? Jaz sebe vidim kot nekoga, ki pač verjamem, da se lahko sistem spremeni. Jaz ne verjamem, da je sistem, ki ga trenutno živimo, najboljši. Ampak lahko ga pa spremeniš od znotraj, ne? In to je bilo moja poanta tega, da sem sploh šla na volitve in tega, da se sedaj toliko trudim z nekimi temami, ki verjamete, da s temi, ki jih jaz pokrivam, nimam vseh bančnega sektorja in velikih bogatašov na svoji strani. Na svoji strani, tudi temu bo še prišla, ja. Ampak se lotevam takih tem, ki se mi zdi, da so pomembne za ljudi in zanimive in se čutim kot res nek glas ljudi v Evropskem parlamentu, predvsem Slovenk in Slovencev, ki so me izvolili, ker jaz sem kandidirala iz 4. mesta, kar je bilo takrat neizvoljivo mesto. Ampak sem delala kampanjo za preferenčni glas in sem res veliko preferenčnih glasov dobila. V bistvu več kot Andrej Horvat, ki je bil pred mano na listi, to sem lahko potem prišla v Evropski parlament. No, Paho je kandidiral enkrat z 2. mesta, ne, pa je prišel. Ja, dva sva z to izkušnjo v Sloveniji, da je Borut Pahor in jaz. Zdaj, kolegice in kolegi, ne, v Evropskem parlamentu, povej mi, kakšen je povprečen profil evropskega poslanca? Ali so to mlajši ljudje, ne, tako kot si ti, ali so to, kako bi rekel, starejši, izsluženi politiki, ne, ki dobijo, recimo, ne vem, kandidaturo, recimo, kot neke vrste politično nagrado v svoji država? Kako? V bistvu res, vsi profili so, no. Je pa velika večina mojih kolegov, bom res rekla kolegov, ker nas je samo 30% žensk, je starejših politikov z neko zgodovino politične karijere, na primer. Predvsem iz teh starejših držav članic. Je pa iz tega novega bloka, tako, ne, recimo, prihajajo mlajše roko. Pa prihajajo tudi veliko starejše, ampak tudi ta mlajša generacija. Ker se pač z Evropsko unijo se ukvarjamo tisti, ki smo, mislim, poznamo in razumemo Evropsko unijo, tisti, ki smo študirali v tistih časih, ko se je Slovenija pač priključevala Evropske unije in ko so vse te države, vseh 12 držav, ki je pristopilo v EU po letu 2004,
mi smo mogoče bliže ne, tej razumevanju sploh, kaj Evropska unija je in kaj sploh lahko delaš kot evropski poslanec. Tako da iz novejših držav mislim, da je res veliko, veliko mlajša generacija. Ampak zdaj, recimo, da rečva, ne, politiki, ki pač, ko bi imajo radi Evropo, ne, ali pa recimo euroskeptiki, ne, a se zdaj vi, poslanci so vsi taki, ki cenite Evropo, ne, ki mislite, da se v Evropi da kaj narediti, ali tudi poslanci vrske euroskeptiko? Velika večina nas je takih, ki res verjame Evropsko unijo, ampak jih imamo pa kar nekaj euroskeptikov, večinoma prihajajo iz Anglije. In oni so taka zelo glasna skupina, bom rekla. Ni veliko, ampak te, ko so res tudi na socialnih omrežjih zelo prisotni in imajo tako veliko podporo tudi na YouTube, naprimer se njihovi posnetki kar vrtijo. Ker, veste, najlažje je priti v medije, ko si res kritičen do nečesa in ko vse skritiziraš, predvsem, ko skritiziraš Evropsko unijo. Najtežje je v bistvu biti konstruktiven in poskusiti z tega, kar je, narediti nekaj najboljšega. Ne? Zakaj pa euroskeptiki, mislim, kandidirajo za evropskega poslanca? Mislim, to je tako, kot ne. Tako, kot je nekdo, ne vem, ki nima rad košak, pa bi začel trenirati košak, ali to ni enako? To je zelo podobno, ja. Zelo podobno. Ja. Mi to vedno, jaz tudi to sprašujem, te svoje kolege, pa če ti tako grozno biti v Evropi, a ti ni potem tudi konc meseca, ko dobiš plačo, tako grozno prijeti tisto plačo do Evrope, ne? Ker na koncu mi smo v službi Evrope in evropejk in evropejcev. Ampak so pa zanimivi, ne? Ker toliko kot so euroskeptiki, res skeptični do sploh Evropske unije, vam pa moram povedati, da jo poznajo pa tako dobro sistem, da točno vejo, kje pa bi bili za evropsko povezovanje, kje pa ne. Ne? Mene res preseneča, da to niso kar tako ne ljudje, ker govorijo prazno in so pač proti, ampak vejo proti čemu so. Ne? Naprimer, to, kar jaz delam z mojimi pač davki in s tem, tu so me zelo podprli. Uh-huh. Ker so rekli, ne, Angleži. Goljufije pa... Angleži. Ja, proti Aha. goljufijem pa smo vedno borili, ne. Kar te vedno preseneče, ne, ker si misliš, se oni niso za harmonizacijo, za povezovanje, vse, kar predstavlja Evropska unija, ampak na enih temah pa so in tam so potem zelo močni zavezniki. Kaj pa je, recimo, tako, če zdaj to, mislim, ni debata o tem, ampak tudi preveč časa bi povabila, ampak kaj pa je, recimo, skupni imenovalec teh euroskeptikov, recimo iz Velike Britanije, ki si rekla? Ja, Velike Britanije najbolj, pa ja. Iz Češke republike, pa teh nekaj tudi iz Poljske. Uh-huh. To, da se jim zdi, da Brusel prevzema preveč odločitev, ki bi mogli biti nacionalne. To je njihovo največji problem. No in so to je unija, ne? Ja. Ker pač ne verjamejo v to, da je potrebno. Oni verjamejo v prosti trg, v prosti kapital, v trg dela, to še vse verjamejo. In tudi niso, naprimer, nikoli bi proti tem embargom, naprimer, ko nova država članica pristopi k Evropski uniji in je potem nekaj let embargo za zaposlovanje. Oni tudi to, oni so zdaj, naprimer, zelo pozdravljajo tudi Hrvaško vstop v Evropsko unijo. So pa potem, oni pač ne verjamejo v to, da je potrebno imeti tako močen šengenski prostor, da je potrebno imeti skupno valuto, ne, ker pač verjamejo, da bi boljše preživeli, če bi imeli nacionalne valute in tako take. Oni imajo tak argumente. No. A je veliko obstrukcija pri glasovanju v Evropskem parlamentu? Tako kot vidimo recimo včasih pa nas, ne? Nikoli. Nikoli? Skoraj ni. V bistvu razlika med Evropskim parlamentom pa našim, naprimer, državnim zborom je to, da ni izrednih sej, ker vsak odločitelj lahko počaka do naslednje redne. Točno vemo... Kako bi se rekla v angleščini izredna seja, recimo? Extraordinary meeting. Aha, extraordinary. Ja, naprimer. Zdaj to dobro, mislim, takoj si povedala izraz, ne? Ja. Samo pač ni takih sestankov ni, ne? Ker pač če hočeš ti normalno delovati, če hočeš, da se... Vem, ampak obstrukcija tudi prihaja na običajni sejah, ne se ni nujno, da pride sem na izredni sejah. Mi tega ne poznamo, no? Pri nas se to ne zgodi. Glasuješ pač proti, ne? Če se ne strinjaš, glasuješ proti to velja. Je pa res, da imamo pri temah, ki so tako zelo vroče teme, se pa prav pozna različne kulturne razlike med nami, med poslanci. In to se začne kričati... Ne bom rekla zmirjati, ker se ne zmirja, ampak kaj, kričijo Italijani, koga pošli domov. Ja, ali pa še najglasnejši so Angleži. Ja, se to me je presenetilo, kar si prej rekla, da so najglasnejši Angleži. Ja. Oni imajo ta način parlamentarizma. Ja, kada gledaš posnetke iz njihovega parlamenta, so zelo glasni pa tvoje. Ja. To res, ja. No, in to, ne vem, za Nemce je to velik šok, za Avstrijce, ne za nas. Velik šok? Ja, šok, ker pa nisi pripravljen, da ti nekdo iz drugega konca dvorane kriči nekaj nazaj, ne. Pa dvorana je tako ogromna. Aha, to smo to med, ne takrat, kada se nekdo javi za besedo, tudi kada recimo imaš ti besedo in ti nekdo upije, kako. Ja, ampak itak, dvorana Evropskega parlamenta je tako ogromna, da med 750 poslanci enostavno ne slišiš na drugi konec dvorane. In tudi, če ti nekdo vpije, ti sploh ne razumeš. Samo vidiš, da nekdo se nekaj ne strinja s tabo, ampak ne slišiš pa, zakaj gre. Ne. Je pa še ena razlika med državnim zborom in med Evropskim parlamentom, predsedujoči je kralj.
Če predsedujoči da besedo, on jo vzame in se ti ne moreš nič pritoževati. In karkoli lahko narediš, on določi tiste, ne vem, tri minute, ne, konec. Dobro, se vrneva k delu Evropskega parlamenta, tako je poglasi. Oglasi. Zdaj, gledalke in gledalce, dobrodošli nazaj v oddajo Požarje pot. Pogovarjamo se z evropsko poslancem Mojco Kleva-Kekoš. Zdaj, pogovarjam se, rekla si, da je predsedujoči v Evropskem parlamentu kralj. Ne? Zakaj je takšen kralj? Zato, ker če ti ne upoštevaš pravila poslovnika, pravila igre znotraj Evropskega parlamenta, lahko doseže tudi to, da te odstranijo iz parlamenta oziroma lahko tudi finančne sankcije. Mislim, kako te odstranijo iz parlamenta? Imamo varnostnike, ki te pospremijo iz dvorane. Ampak tukaj, se spomnim, ne v parlamentu, ni bilo take situacije, pa nas v slovenskem, se spomnim pa v mestnem svetu v Ljubljani. Ker je ljubljanski župan Zoran Janković dal odstraniti svetnika Miha Jazbinška. Ne? Je bil potem velika polemika lahko pomeni, da je to nemogoče, da pridejo varnostniki in odstranijo enega mestnega svetnika, ki je izvoljen. A tam se pa to dogaja? V Evropskem parlamentu lahko, ja. Pa si ti to že videla? Enkrat sem videla, ja. In kako to enega izgleda? Poslanca, nekoga nese, kriči, ali kako je? Dobesedno za pod roko ga primejo in ga odnesejo. Ja, in daj se potem lahko vrne ta poslanec, ki so ga odnesli? Vem, da s tem, ko je mislim, to piše vse v poslovu. Ja. Se je moral opravičiti in neke res je bil sankcije, ne vem, tisti dan ni dobil plače za tisti dan, v glavnem je imel neke vrste sankcije in potem doživel. In se potem lahko na naslednjo plenarko se mi zdi vrnil. Zdaj, ko si omenila sankcije, ne? Za sankcije, finančne sankcije, ne? Možeš me denar, da jih plačaš. Ne? Zdaj mi povedi mi to, ta misterij. No? Kako ste zdaj plačani? Koliko recimo ti zaslužiš kot evropska poslanka? Zdaj, predvidevam, da je to javni podatek, ne? To sploh ni skrivnost. No, povej. Naša plača, neto plača je 6200 evrov. To je neto plača. 6200, ja. Poleg tega pa imamo plačane vse potne stroške za vožnjo Slovenija, Brusel oziroma Slovenija, Strasbourg, to dobimo vse povrnjene. To je neomeno število teh vožnje, kako? Ne, enkrat na teden. Aha, enkrat na teden. Ja. Tako da prihod in odhod v Brusel oziroma v Strasbourg in iz Strasbourga, ne, tako na tak način. In kar dobimo so dnevnice, še posebej za tiste dneve, ko smo na, ne vem, ko delamo na odborih ali pa ko smo v Strasbourgu. In to je v bistvu naša plača. Tako da veliko krat se pretirava in se nam daja. Jaz sem mislil, da je to, ne vem, zakaj sem imel spomnil, da je to tam okoli 10.000 evrov, 11.000 Ja, se pride aha, nekaj, pride. Malo manj kot 10.000. Pride mesečno. Kam pa vlagaš ta denar? To je letno je to, ne vem, 120.000 evrov, recimo, ne? Jaz odplačujem kredite, stanovanje iz Kopra, izplačujem kredite. Ker predvidevam tudi, da Evropski parlament redno izplačuje plače, ne? Ja. Kako je s financiranjem tega stafa, tvojega osebja? To imam pa določeno vsoto na razpolago, s katero jaz ne upravljam, ampak Evropski parlament. In jaz pač predlagam, jaz izberem, kdo bo delal zame, kdo bo moji asistenti in asistentke. In Evropski parlament poskrbi, da so potem vsi prispevki plačani. Naprimer, imam asistentko v Sloveniji, ki mora biti plačana po slovenski zakonodaji in morajo pač vsi prispevki biti urejeni. Imam dve asistentki v Bruslju, ki sta plačani po belgijski zakonodaji. In to v bistvu Evropski parlament naredi za nas. Velikokrat se nam prišteva ta denar, ampak te denarje mi niti ne vidimo. Ampak zdaj, to število teh asistentov, ne, oziroma asistentka, je to omejeno ali kako? Tri? Zdaj, kaj si povedal, ne, tri? Lahko jih imaš 10. Aha, in tudi dobiš denar za 10 asistentov ali kako? Ja, ne, jaz imam eno omejitev. Mislim, da imam okoli 18.000 evrov na mesec, ki za lahko uporabim za staff. Aha. In za potovanje. Zdaj, stvar poslanca pa je... Koliko ljudi vzame. Koliko ljudi pač rabi. Kaj pa to, kaj si omenila potovanja? Ja, to je pa tako, to pa potem sama večinoma pač določen. Ko recimo ena asistentka gre vedno z mano v Strasbourg, mi se vsak mesec za en teden preselimo v Strasbourg, ki je drugi sedež Evropskega parlamenta. Tri tedne na mesec smo v Bruslju, en teden smo v Strasbourgu. In ta potovanje potem grejo iz te mauhe, pač iz tega istega denarja pač. Kje pa je lepše? V Bruslju ali v Strasbourgu? Jo, v Bruslju neprimerljivo je, ker je v Bruslju veliko bolj vse sistemsko urejeno. V Bruslju je zraven komisija, je svet, mi večinoma evropski poslanci imamo vsi najeta stanovanja in živimo gor. Tam si vsaj domač. V Strasbourgu pa si potem v hotelu tiste 4 dni in ni, skoraj ne vidimo mesta, v bistvu smo cel dan, ker plenarka traja od 9 zjutraj pa do 11 zvečer in pa si v bistvu skoraj cel dan si notri. Tako da Štrasbourg je, jaz sem eno tistih zagovornic, ki mislim, da bi bilo potrebno ukiniti. Zdaj Štrasbourg je v bistvu tvoje, kaj začasno delo v tujini ali kako, ne? Ja. Ne, samo v Bruslju, mislim, doma si v Bruslju, ne? Se počutiš že doma v Bruslju? Se počutim doma, ja. Se počutiš doma. Imam
Večkrat rečem, da imam del srca res v Bruslju, ker imam tudi veliko prijateljev že. In zdaj tam živite v bistvu skup z možem, ne, če pa razumem? Ja, Bolon živi, jaz potujem vsak vikend. A ti podeš vsak vikend, ja. Ja. Zdaj te karte, no, ta afera s temi avionskimi kartami, ki je pa nas pred kratkim izbruhnila, ne? Tebi itak plača te karte Brusel, ne? Ja. Ampak a zdaj ti, kako si tudi poskrbiš za cim ugodnejšo ceno, ali je to zdaj praktično vseeno? Ja, mi imamo to v pravilih. Ti imaš, kot ti na primer rezerviraš karto za Ljubljano Brusel, Brusel Ljubljano, ti agencija vedno pošlje, imamo Evropski parlament, pa tudi svojo agencijo, kjer vedno poskrbi, da dobiš najnižjo ponudbo. In ti moraš v bistvu temu slediti, tako da sem celo računovodkinja postala za 1-2 leti, odkar sem poslanka, se ukvarjam s stvarmi, ki drugače ne bi nikoli, pa so... dobim 3 ponudbe, pa pogledam, katera je najboljša, pa da je ugodno najbolj. A to so Evropejci, so natančni glede tega? Zelo, zelo. Jaz na primer veliko potujem v Trst. Ne potujem v Ljubljano, ampak grem v Trst, ker imam tudi pisarno v Kopru svojo. In ti je to bliže? Verjetno, in mi je bliže, ja. Trst, ker imam samo pol ure potem do Kopra, ker sem pač Koprčanka. In moram vedno vse listke dokazila, da sem dejansko pravila pot med Trstom in Koprom, torej cestnine moram vedno dodajati in tako da so zelo, zelo pozljivi. Ste veliko dela s tem, ne? Jaz ti pravim, sem cela računovodkinja zadnje 2 leti. Sam Mojca, kako to je možno, da zdaj neka Primorka, ne, se naenkrat počuti doma v Bruslu? Ja, ni tam čisto drugačna klima, kako? Joj, zelo. Klima res ni prijetna. To je, jaz vedno govorim, da pač v Bruslju je... Brusel je severno mesto, severnoevropsko mesto, kakorkoli, ki nima zelo, zelo pogosto dežuje. Zelo malo sončnih dni je. Tako da jaz sem tako vesela vsak vikend, ko prihajam domov. Je pa veliko kaj? Piva in čokolade, ali kako, ne? Veliko čokolade, ja. Veliko čokolade, ja. Ne Milke. Ne, oni imajo posebno. Posebno čokolade. Oni so izumitelji posebne čokolade. Da. Z posebno kategorijo sladkorja in kakava in tako. Pa to, kako bi rekel, to nočno življenje je zelo razvito med poslankami in poslanci. Jaz priznam, da se ne vdeležujem. Mi imamo veliko službenih večerij, da imamo te sprejeme in to se vedno dogaja tam med 7 in 8 uro zvečer. Tako da po službi v bistvu greš na te sprejeme, no, ker imamo vse ambasade, imajo sprejeme, vedno neka država nekaj organizira in ima, ne vem, dan državnosti, dan kulturni praznik in tako. In se potem veliko se v bistvu družimo potem na teh državnih dogodkih. Zdaj, tja odhajate iz Slovenije iz različnih, ne, političnih strank, mm-hmm, oziroma opcij. No? Kako pa zdaj to tam zgleda v Bruslu? To zdaj odnesete sabo, ne, to prtljago politično, ali tam še dodatno dobite, pa ste še bolj, kako bi rekel, nasršeni, ali ste tam malo Slovenci, ne, ali je to okay, neka kombinacija tega? Nas je 8, ne, iz Slovenije nas je 8 poslank in poslancev, 4 poslanke, 4 poslanci. To ste z dobrim odstotkom, ne, smo šli ja, gor, mislim, ja, pol, ne. Mi smo ene najboljših delegacij, no, tako, od 27-terice. In moram priznati, da se res dobro razumemo, ker večinoma letimo skupaj in se veliko krat zafrkavamo na poti, na te gledane politične... Naše. Tako, ja. Ma ne, tudi na politične, vsak ima pa svoje politične stališča, ampak se mi zdi, da se nekako izogibamo tistim težkim temam, ki vemo, da bi konflikt povzročali. No, tako da se res... Mislim, se pačujem, težka tema bi bila, recimo, zdaj, če bi zdaj, recimo, šla na avion z nekom, ne vem, ja, recimo, Zofijo Mazej-Kukovič, ne, iz SDS-a, kaj bi bila, recimo, ta hip pretežka tema? Na primer, težke teme so pred kongresom. Aha, pred kongresom. A bodo kandidirali, imate proti kandidata, Janši, take stvari, take politične, ki... Ja, pa nisem bil proti kandidata, ne. Nisem bil proti kandidata, tako da to ni bila težka tema, ja, ampak dobro. Na primer, za naš kongres socialdemokratov pa je bilo samo spraševali, ne, kako bo zdaj s Pahorjem, kaj se bo zgodilo. In to je bila težka tema, kako? Ja, takrat ja, ampak potem vse bolj damo na hec, no, res, zelo dobro se razumemo. A ko se pa dobro razumete? Ja, ker nas je tako malo, da enostavno moramo sodelovati, ne. In tudi imamo, veliko krat imamo neke skupne akcije, naprimer, jaz sem sedaj predlagala Borisa Pahorja, ki bo obležil svojo 100. obletnico konec avgusta, da dobi naziv državljana Evrope. In vsi moji kolegi... Ima kakšen Slovenc že naziv državljana Evrope? Ja, lani je bil to Lovro Šturm, uh-huh, in ena organizacija Simbioza. Aha, vsako leto dobi eno. Ja, ja. Oziroma, lahko dobite tudi 2. Ampak, in Pahor bo dobil zdaj, ampak leto smo se vsi poenotili, ne? In imamo take skupne projekte, v katere gremo. Pa naprimer zaščitili smo naše tolmače, ker so hoteli ukiniti en del slovenskega prevajanja. Tako imamo neke take skupne pobude, kjer se vedno najdemo. In nikoli res ni težava potem se poenotiti na neki temi, ki
je dobra za promocijo Slovenije. Ne? Pa zdaj za Eurobasket se tudi ukvarjamo, da bomo skušali narediti neke promocije tudi v Bruslju. Na težke teme se bodo pa takrat začeli z Eurobasketom, ko bo nastal spopad za vstopnice. Ne? Tako. VIP vstopnice, vse te stvari, tako dobro, to še pride. Ja. Kaj je glavni komunikacijski jezik v Bruslju? Je to angleščina ali ne? Angleščina je. V bistvu z vstopom držav članic po letu 2004, teh našega vzhodnega bloka, vzhodnega bloka, je francoščina skoraj izginila. Prej je bila francoščina in angleščina, so se bili popolnoma enakovredni. So prišli pa znanjem angleščine. Angleščine in nemščine. Uh-huh. Tako da je nemščino v bistvu pridobila. Tako da veliko, veliko ljudi zna tudi nemško. Ne? Ampak res osnovni jezik je angleščina. Ampak ti, ko se ostaneš, pa recimo diskutiraš, ne? Govoriš kako v angleščini? Na plenarnem zasedanju izključno v slovenščini, ker se mi zdi, da to je najmanj, kar moraš narediti za svoj jezik, da se ga sliši. Na odborih pa nimam vedno prevajanja, ker so odbori so v takih dvoranah, da nimaš vedno vseh 23 jezikov. Naprimer, včeraj sem imela predstavitev svojega novega poročila o energetski učinkovitosti, sem si pripravila cel govor, vse, kar bom povedala v slovenščini, in sem 5 minut pred tem ugotovila, da nimam prevajanja. In zdaj, jaz bi lahko govorila v slovenščini, ampak me nihče ne bi razumel. Tako da sem potem vse z glave pač prevajala v angleščino. Povej, Vojca, a je možno biti, a je mogoče biti, ampak čisto zares, a je mogoče biti evropski poslanec, ne da znaš en tuj jezik? A je mogoče funkcionirati? Ne. Večino dela ti opraviš izven velikih dvoran, kjer se prevaja. Jaz, na primer, govorim italijansko, začela sem se učiti tudi francosko in špansko tudi znam. Tako da, zlasti s temi nacijami, na primer, Italijani niso ravno najboljši v poznavanju jezikov. Znaš toliko jezikov, bi lahko bila komisarka za združitev, ne? Ja, ja. Za širitev EU, pardon, za širitev. Ne znam nemško, Ne znaš nemško, oni so v EU, tako da. Prihodnosti. Ampak res, angleščina tisti, jaz vidim, kolege, ki ne poznajo tujih jezikov in imajo vedno kakega asistenta zraven, da jim pomaga, samo ne morejo komunicirati, ker se največ zmeniš v bistvu na teh sestankih, ki so potem bilateralni, veliko več kot na uradnih. To se pravi, bivši minister za gospodarstvo Radovan Žerjav ne bi mogel biti evropski poslanec, ne? A on ne on absolutno vedno potrebuje prevajalca, ja. Kdo pa je, recimo, če rečeva tako, neko minimalno politično oceno, ne? Kdo je, recimo, najvplivnejši Slovenec trenutno v Bruslju? Lahko rečeš, to si ti, ne vem, jaz. Zdaj, s poročilom v davčnih oazah bi lahko ta hibla ti, ne, recimo. Ne? V tem trenutku, mogoče medijsko res zelo, zelo izpostavljeno poročilo, ja. Ampak, ne vem, jaz mislim, da se izpostavljenost v Bruslju bolj pozna po tem, v katerih stranki si. Ne, a veš, sprašujem zaradi tega, ne, ker se recimo ve, ne, recimo, ne vem, da izjemno vpliv na evropski poslanec je recimo Martin Schulz, na primer, ne, podobno ta ekipa predsednik parlamenta, recimo. Tudi, sicer se ve za nekatere poslance, da so močnejši, vplivnejši od drugih, ne. Zato me zanima od vas Slovencov, ki ste govorili. Po mojem, med nami ni neke take razlike. V bistvu imaš te, na primer, ko imaš svoje poročilo, ki je res na evropski ravni, da požene velik interes, potem je v tistem trenutku se recimo ti, ampak se mi zdi, da smo približno vsi nekje tam. Ne, komisar naš je recimo vpliven človek. Ker se pogovarjamo recimo s kakšnimi politiki iz Balkana, ne? Govorijo, da so recimo, da je recimo Balkan, ne? Recimo ne vem, Srbija, Hrvaška, tako dalje, da na nek način recimo Jelko Kacinu, ne? Ja. Priznava nek status nekega neformalnega zunanjega ministra Evropskega parlamenta za Balkan. Za Srbijo. Je to res? Ja. Pa za Srbijo recimo. Ja, on se veliko ukvarja s Srbijo. On je vsako leto pripravi poročilo napredku Srbije in on je dejansko pogajalec Evropskega parlamenta s Srbijo. Ampak pač imamo različne vloge. Jaz se na primer sploh ne ukvarjam z zunanjo politiko ali pa z Balkanom. Kar se zunanjo politiko, se bolj z Gruzijo, Azerbajdžanom in Armenijo, ker sem v tej delegaciji. Ampak jaz se res ukvarjam z ekonomskimi temami in z kohezijo, kar je z evropskimi sredstvi. Tako da tu ne morem konkurirati in težko res ocenjujem, ampak na primer Kacin se res veliko ukvarja s Srbijo, Vajgl se ukvarja veliko z Balkanom. Vajgl se sicer malo pritožuje, da se ukvarja veliko z Afriko, ne? In da je to manj popularno zdaj pa nas v medijih, ne? Da je Kacin zaradi tega popularnejši, ker se ukvarja z Balkanom, ne? Ki nam je bliže pa to, ne? Se mi je zanič malo potožil, ne? A možno, možno. Ja. On se ukvarja Severno Afriko. Severno Afriko. Zdaj sem menila Tanjo Fajon, ne? Ja. Kolegico. A je res tako popularna ona v Albaniji? Jaz mislim, da ja. Tam ima nek lokal celo obstaja. Lokal celo, ne zanimim. To je se kako? Tanja je začela v bistvu svojo karjero v Evropskem parlamentu z vizno liberalizacijo in je temu res ogromno naredila in je veliko dela in zato jaz mislim, da je zelo prepoznavna za Balkan. Prav za
v Albaniji, ampak tudi po Balkanu, po mojem mislim. Zato, ker enostavno je delala temo, ki je za Balkan res pomembna. To so vizumi. Ne? Zdaj, prihodnje leto imate volitve, ne? Ja. Volitve v Evropski parlament. Kaj moje narediti, recimo, evropski poslanec, pa poslanka, ne, da si, ko bi rekel, garantira izvolitev? Ne? Ker to Albanija, po mojem, kaj dost ne pomaga, ne, če tukaj kandidiraš. Ja, v politiki pa res ni garancije. V politiki edina garancija, ki obstaja, so volitve. Ne vem, da ni garancija, ampak vsak ima neko strategijo, ne, pa ste verjetni, ne, tako ja. Veš približno, kje se ti splača, ne, tako pa nekaj pridobivati volilne glasove. Skratka, kaj recimo, je pomembno, da se veliko sliši v njemu, ali je pomembno, da je veliko doma tukaj na terenu, recimo, ne vem, v lokalnem okolju? Jaz mislim, da se sliši... Ti imaš pisarno v Kopru, ne? Tako, ja. Ampak to si verjetno z nekim namenom nadela v Kopru, ne? Ne v Ljubljani. Ja, ja. No. Predvsem, ker imam tam stanovanje, tako, ja. Ker tam živim, ampak tudi zato, ker čutim res to veliko razliko med obalo in med Ljubljano. Naprimer, naši ljudje iz obale aha, takoj na tole. Težko pridejo, ja, veš, sploh v Ljubljano na seminar. Se jaz te razumem, ker sem Mariborčan, no? Vidim, da si takoj šla zdaj na tole. Ja, ja. Slovenija je taka mala, ampak imamo vedno težave iti, ne vem, ko jaz rečem doma svojim, grem staršem, grem v Ljubljano, k požarju na intervju, reče, kaj, a se to samo zato greš gor? Ker to je za nekatere že to je izlet, ne, do Ljubljane. Tako da, to je ta razlika. Zdaj pa jaz pa sem v Bruslju, kjer smo pa sploh nas nihče, mislim, redko kdo, da ve, da pozna potem naše delo, ne. Tako da jaz sem vedno med Brusljem, Štrasburom, Koprom in Ljubljano, no. Ker je pa res, da je Slovenija cela volilna enota, tako da ti prav nič ne pomaga, če si ti znan v Kopru, če morajo tudi za te Mariborčani glasovati. Tako da evropske volitve so kar zanimive, mogoče za enkrat za kako raziskavo, ker je čisto drugačen volilni sistem. Ne? Ti, v bistvu, ti predstavljaš vse Slovence in Slovenke, ne pa samo ene regije. Tako da ni nujno, da če nekdo iz Ljubljane, da bo pač izvoljen, ker je to glavno mesto. Ne? Ampak zdaj pravi, da so lokalne volitve drugačne od parlamentarnih. Ja. Ljudje pač drugače volijo, nekje volijo ljudi, nekje volijo stranke in tako dalje. Ne? Kako je pa tukaj pri volitvah v Evropski parlament? Ne? Doma zdaj prednost, tist, ki je znan kot osebnost, ne, a tist, ki ima za sabo močno stranko. Jaz mislim, da je še vedno stranka tu zelo pomembna. Zato, ker stranka potem naredi v bistvu kampanjo močnejša, kot je stranka, predvsem na terenu, da zna zanimirati teren, da se sploh gre glasovati na evropske volitve, ker evropske volitve imajo en trend, ki velja za celo Evropo in to je, da zelo nizko udeležba vedno. Ja, no, se to velja tudi za parlamentarne volitve, ne? Ja, vedno ja. Nižje, ampak po državah članicah res, ko gledamo udeležbo na evropskih volitvah, je to primerljivo s kakimi referendumi, na primer. Mene je zelo, recimo, razočaral me je kvorum na Hrvaškem, ne, ki so imeli prvič ja, volitve v Evropski ja. Parlament in bi pričakoval, ne, po vseh teh razpravah, debatah EU gor, EU dol, ne, da bo veliko udeležba pa izjemno nizka, ne. Se si verjetno spremljala, ne? Ja, predvsem po mojem zato, ker so Hrvati malo bili naveličeni, ker so pred kratkim imeli referendum za vstop, pa zdaj nekaj mesecev kasneje že kar direkt volitve in mogoče enostavno se jim ni zdelo, tudi slovensko udeležba na naših prvih evropskih volitvah je bila nizka. A so že prišli hrvaški kolegice in kolege? Naslednji teden pridejo. Ja. Naslednji teden pridejo. Ja. In jih čakate? Ja, imamo že prve sestanke z njimi. Kaj naslednje so pa kdo? Srbi ali Bosni in Hercegovina? Jo, jaz se bojim, da še nekaj časa ne bomo govorili o širitvi Evropske unije. Je, tudi za Hrvaško je bilo kar nekaj držav, ki so imeli pomisleke. Ne? Dobro, da se zdaj greva na začetek. Islandija naj bi bila naslednja. No? A Islandija naj bi bila naslednja. Tako, tako. Dobro. Greva k Zoranu Talaju, ne? Ja. Zdaj, bila to kakšna, kako bi rekel, je bila to kakšna slaba karma, slaba dedičina, da si prišla na mesto njega. Kaj poznamo zdaj njegovo zgodbo, da ne ponavljamo. Si imela kaj mogoče slab občutek? Ali? Ja, na začetku ja. Ker vsako vprašanje, ki sem ga dobila od novinarjev, je, ali bi vi ponovili to, kar je Zoran Talaj naredil. A to so te spraševali? Vsi. Vsi. Novina je v Bruslu. Ja, in tu. In tukaj. Prvi mesec se nikakor... Mislim, da bo še kaj ne, ne? Jasno. Pa kadarkoli se je pojavilo ime Talar in Kleva, je bilo vedno na to vprašanje. Ali bi jaz tudi vzela, ali bi jaz padla pod tako krinko in bila pripravljena vzeti denar. In... Glejte, jaz se veliko ukvarjam z ekonomskimi stvarmi, ker sem v ekonomsko-monetarnem odboru in verjamete, imam veliko lobistov na vratih, ki prihajajo, zlati zaradi tem, ki jih pokrivam in stvari so zelo transparentne, če jih ti postaviš transparentno. To je, da je sestanek vedno v prisotnosti vsaj ene moje asistentke, da se vedno sestanemo na javnih krajih, to je v parlamentu, ne? Da mu točno poveš,
kje so omejitve. Jaz sem še magisterij iz lobiranja, jaz sem magistrirala iz postopku lobiranja. Tako da jaz kar vedno resno vzamem tiste principe lobiranja, take kot teoretične. Se popečiteš, tako je lobista, ne? Takoj ti je jasno, ko stopi v pisarno, kakšni so nameni. No? In ga samo odsloviš. V smislu pravne države. Ne? Zdaj, koliko vem, je bil ta avstrijski kolega Zorana Taleja, ne? Poslanski, ja. Zdaj sem pozabil pa imek, mi je ošel, je bil že obsojen. Ne? Ja. Mislim, da je koliko 3-4 leta zapored bil. Ne? Ja, in to pred kratkim. Ja. Zdaj, stalo je pa prav še nič in nič, ne? Pa iskava je v teku, zdaj, dovoljena. Ne? Kako pa to na to gledaš? To jaz mislim, da je krivično tudi do njega, ker verjetno se tudi Zoran Taler želi eno katarzo. Ja, tako vse pravi. Ne? Ja, ja. Jaz verjamem, da ni, tudi njemu ni lahko, ne? Ker čakaš, kaj, za 2 leti v bistvu že čaka na sodišče in ne ve v bistvu, kje je. Jaz verjamem, da si on želi imeti sojenja. Je pa to malo nenavadno, ne? Ja, mislim, da kar dolgo traja. Zelo podobno primera, pa tako velika razlika, ne? Kar dolgo traja, res. Dobro, pa se vrnemo k tvojemu delu takoj po oglasih. Daj, gledalke in gledalci, dobrodošli nazaj v oddajo Požar report. Pogovarjamo se z evropsko poslanko Mojco Hleva-Kekoš. Ti si zdaj zaslovela, recimo, politično, medijsko, ne? Po tem, kad si bila preko avtorica poročila o davčnih oazah, oziroma aktivnosti Evropskega parlamenta na davčnih oazah. Ne vem, kako je točno naslov poročila? Boj proti davčnim goljufijam, davčnim utajam. Ja, tako vedel sem, da je nek daljši naslov. Ja. Povej mi, to je zdaj velika svetovna afera je bila. Ne? Ja. Ne? Kako zdaj potem pride poslanka iz neke mehne Slovenije, ne, do tega, da je poročevalka oziroma glavna v Evropskem parlamentu v tej zadevi? Kako si to dosegla? No, tako, ko sem prišla v Evropski parlament, sem se odločila za 2 odbora, kjer ni nobenega Slovenca in to je ta za ekonomske monetarne zadeve, ker se mi je zdelo, da kot država evroobmočja moramo biti prisotni. Zakaj in drugega, pa tu ni bilo nobenega Slovenca? Pač ni, prej ni bilo nobenega. Aha. Dela na drugih odborih, tako da pač v teh odborih ni. In drugo pa, kjer se delijo evropska sredstva iz kohezije za 2014-2020. Tako da je tudi tukaj ni bilo nobenega Slovenca? Ne. Tako da jaz sem vzela ta 2 odbora, ker se mi je zdelo, da kot Slovenka je pametno, da sem zraven. In enostavno sem se res trudila in vedno sem delala, vedno sem pisala te amandmaje, vedno sem se trudila biti, vedeti, kaj na dnevnem redu, sem se prebrala. In v enem trenutku je pač naša koordinatorica, tista, ki za socialne demokrate skrbi za ta odbor, rekla, mojce, mi smo se odločili, da boš dobila en velik fajl, ampak se moraš res izkazati. Ker sem se in se rekla, se dokazujem 2 leti, ja. Sedaj je že čas prišel, da dobim nekaj pomembnega. In so mi dali davčne goljufije in davčne oaze in davčne utaje, je pa res. Dokaj sem se jaz tega lotila in to je bilo lani, nisem pričakovala, da se bo vse to zgodilo na svetovni ravni. Ne. Ko se v ZDA kregajo z Applom, ki ne plačuje davkov tam, kjer posluje, kjer se dogajajo Starbucks, Amazon, Google v Angliji, ki ne plačujejo nobenih davkov oziroma zelo nizke davke, ker imajo v davčno ugodnejših državah registrirana podjetja. To se vse zgodilo potem v teh 6 mesecih, tako da in zelo pomemben faktor je vse, kar se je zgodilo z bančnim sektorjem na Cipru. Ker Cipr je veljal za neformalno evropsko davčno oazo. In se je vse to v bistvu istočasno dogajalo. Ne? Tako da sem uspela ujeti nek pravi politični trenutek, da sem prišla s tem poročilom. Je pa res, da sem imela v bistvu na svoji strani tudi Evropsko komisijo. Z Evropskim komisarjem, ki se ukvarja z davčno politiko, smo res dobro sodelovali. Tako da vse, kar jaz predlagam, ni kar Mojca, ki nekaj predlaga, ampak so eni temelji, ki stojijo v zakonodaji, ki je že zablokirana v tem trenutku oziroma, ki se lahko še pripravi za prihodnost. Zdaj, hoj, a si ti, to mi pove te izvesti, si ti kaj vedla zdaj o tej akciji novinarjev, ne, preiskovalni novinarjev, ki so poročevali te davčne oaze oziroma ljudi, ki pač denar odvažajo v te davčne oaze, si bila kaj o tem sproti že obveščena ali to si ti vzela zadevo potem, ko ta zadeva prišla ven oziroma pač? Ne, ta zadeva je prišla ven takrat, ko je Cipr prišel ven, tako da to se je zgodilo, ker v bistvu je šlo za račune v britanskih čezmejnih območjih, teritorijih in na povezavo na Cipr. Tako da to je prišlo nekaj mesto kasneje, kot je parlament že to delal. Samo mi smo, to je v bistvu parlamentarna procedura taka, kot je v našem parlamentu, traja kar nekaj časa, da gre skozi odbor, amandmaji, druga obravnava, amandmaji, tako. In se je potem vse nekako zgodilo pol v maju. Je pa tudi res, da sem veliko sodelovala z irskim predsedstvom. Vsake pol leta Evropske unije predseduje ena država članica in do konca junija letos je to Irska. In oni so imeli to na dnevnem redu, na agendi. S tem, da Irska je tudi davčno ugodno okolje. Ima Irska tudi
nekaj težav z podjetji, ki ne plačuje, ki so raje na Irskem prijavljeni, da ne plačuje davkov v drugih državah. Tako da so se pa odločili ravno zaradi tega, da bojo to, da bojo osvetlili to temo in in so jo potem potem smo sodelovanjem, ki smo ga imeli v bistvu vse te mesece, jaz upam, da bom sedaj uspela v njihov zaključek predsedovanja, to je konc junija, bo imeli pač zaključek s svojim predsedovanjem, da uspejo nekaj teh mojih predlogov dati v zaključek predsedovanja, kar pomeni, da naslednja država, ki prevzame predsedovanje Evropske unije, mora na tem delati. Če sem jaz pa razumel, zdaj gre za dva neka velika cilja. Ne? Prvič, zmanjšati ne, obseg denarja, ne? Ki se je približno bilijon, ne? Ki se odteka v davčne utaje, na polovico, če jaz pa razumem. Ne? Ja. To ena. In druga stvar, da ne bi do konca decembra letos ne, predstavil spisek davčnih vas v Evropi, a je tako? Ja, črni seznam davčnih vas. Črni seznam, pardon, črni, na tem ti zdaj delaš, ne? Ja. Ne? A zdaj mi povej, a je to, ko ne rečem, prej si umenila, da verjetno nimaš najljepših odnosov z bankirji in tako, ne? A je to nevarno? To je nevarno predvsem za države, ki bi se znašle na takem seznamu, ker si mislim, če to zate nevarno. Ne, recimo, kada bi ja, preiskovala, ne vem, mafijo ali kako. So me novinari spraševali, ja, če se trenutno, če imam že kakega bodyguarda, če me kdo varuje, ampak ne, ni. Imaš pa, mislim, kreditne kartice še imaš kako, ne? Imam, ja, imam v banki, v slovenski banki in v Belgiji. Pa je vse kaj povečano število lobistov, recimo, ki ti trkajo? Ali, ja, se je. V bistvu v tisti fazi, ko so, v bistvu ti najbolje lahko vplivaš na evropsko zakonodajo v fazi, ko šele nastajajo prvi osnutki. In to te lobisti zelo dobro poznajo. Tako da večinoma so se z mano ukvarjali takrat bolj na začetku leta, ko smo na odboru imeli amandmaje, ker potem točno veš, kateri poslanci ti dajo neke amandmaje, ki so verjetno nastali v kakej banki, ne, ali pa v kakej državi. Tako da gre predvsem za davčno oaze, gre predvsem za neko novo definicijo davčnih oaz, ker v tem trenutku imamo definicijo OECD-ja, kjer imajo seznam, ki je prazen. In sem tu zelo kritična do tega in zato sem želela, da se začne nekaj delati na davčnih oazah, ker to je problem, ki ga je treba zajeziti ne samo v Evropi, ampak globalno. Zato sledim res pozorno, kaj tudi OECD dela, ker OECD pa G20 se boste v bistvu poleti ukvarjala s to vprašljivom vprašanjem. Bolj z vidika tretjih držav, nekih pač velike, ki velika podjetja in velike države v bistvu zlorabljajo njihovo davčno zakonodajo. Ampak vse ta seznam, ta črna lista, ne, evropskih davčnih oaz, ampak vse jih bolj manj poznamo, ne, te države oziroma te kraje, ta mesta. Mislim, kaj recimo še lahko prinese? Zdaj, ta, jaz sem da pač bomo zvedeli, ne vem, da smo mi davčna oaza, ampak nismo, ne. Slovenija, verjamite, kar se da okoti, če nismo davčna oaza, nismo davčna tako visoke, da. Če bo nekateri predlagal, da bi bilo škoda, da nismo, ne. Ja, to, ne, ja. Ne, ja. Ja. Kaj lahko nam še prinese mislim, kaj lahko prinese zdaj recimo nam, tukaj, ki spremljamo te stvari, novega, ta črna lista? Predvsem lahko prinese neko transparentnost, ne, ker s tem, ko smo se mi začeli ukvarjati z novo definicijo in sankcijami, če ti pristaneš na črni listi, na črnem seznamu in kaj se v bistvu zgodi z tvojo državo, nimaš, ne vem, pravico do evropskih sredstev ali do prijav na javne razpise in tako naprej. Ko imaš tako definicijo in ko imaš take sankcije, se lahko zgodi nek izmenjave podatkov, kar si mi želimo. To, da prekinemo v bistvu bančno tajnost, ker na bančni tajnosti temelijo vse te na koncu goljufije. Gre za denar, ki je popolnoma nepojasnenega izvora in konec koncu vsi govorimo, katere so ta območja, ampak nihče si ne upa tega nikoli napisati. Ti nimaš seznama, kjer bi na njemu pisalo, da je davčno oaza Ciper ali pa Švica. Čeprav vsi vemo, da Švica je ne? Najstarejša davčna oaza, predvsem v Evropi. Z mojo definicijo bi tudi evropske države pristale na tem seznamu, kar je res nekaj novega, zgodovinskega, lahko rečem. No, boš predstav zgodovino, ne? Bankirstva, kako ne? Ja. Lej, mojte, mislim, zadnjo vprašanje, smo že pri koncu daje. Zdaj smo, v bistvu, smo padli zdaj pod nek monitoring, pod nek relativno strog nadzor Evropske komisije, ne? EU, ne? Slovenija, ja. Ta hip. Ne? A je zdaj s tem zrastu, kako bi rekel, v tem političnem smislu status evropskih poslancov? Zdaj, ker ste vi tam gor, ne? Iz tistega kraja, ker nas, bom rekel, nadzorujete. Ne? Ja, jaz mislim, da ja, ker predvsem vsi si želimo pomagati naši državi, ker vsak po svojih močeh, kjerkoli poznaš nekoga. Je pa res, da na našem odboru za ekonomsko-monetarne zadeve mi smo obdelovali od Grčije do Cipra, do vsega, kar se je dogajalo, vse te trojke in meni je zelo jasno, kaj pomeni pod mednarodni mehanizem finančne pomoči. In se res
trudim, zato da kjerkoli imam možnost na odboru, vedno razlagam, da Slovenija, pa ni Cipr, pa mi, naši makroekonomski kazalci so drugačni. Zdaj se mi zdi tako lajično, bi rekel, ne, smo nekje na polovici, ne, smo pod nadzorom, pa nismo še čist, ne, tako nekje na pol trojke smo zdaj. Ne. No, pod tem nadzorom, ki je trenutno Slovenija, so v bistvu vse države članice, ker smo lani sprejeli zakonodajo, zakonodajo, ki govori o tem, da je potrebno, če želimo Evropsko unijo v nekaj letih postaviti kot globalno velesilo, ponovno postaviti kot globalno velesilo, ker se moramo res čisto iskreno zavedati, da trenutno kriza je samo v Evropi. In še to skoncentrirano v južnem delu Evrope, ne v celi Evropi. Če to želimo, potem je potrebno imeti take in take makroekonomske kazalce. Najbolj elitna skupina znotraj Evropske unije je evroobmočje. Slovenija je članica tega evroobmočja. In zato so se zgodile vse špekulacije z proti Sloveniji. Zaradi tega, ker je najlažje napadeš manjšo državo. In Slovenija je takrat padla v ta vrtinec špekulacij, ampak se je hkrati izkazalo, da ko je Evropska komisija pogledala vse države, makroekonomske kazalce vsako državo, smo ugotovili, da smo ena povprečna država članica znotraj evroobmočja z problemi, kot jih imamo z bančnim sektorjem. No, čisto kratko vprašanje, kaj smo morali končati. Jože Mencinger je rekel, da v bivši Jugoslaviji smo bili vse prvi kmeti na vasi, ne? Zdaj smo pa zadnji meščani v Evropi, a se strinja s tem? Ja, samo smo še vedno v evroskupini, ki je najbolj elitna skupina, kar se tiče evra. Aha, dobro, Mojca, najlepša hvala, da si prišla v studio. Želim ti srečno vodito domov v Bruselj. Veliko sreče prihodnje leto na volitvah. Najlepša hvala. Daj, gledalke, gledalci, to je bilo za danes vse. Vidimo se prihodnji teden ob istem času in ne pozabite, kjer je Bojan tudi požar.